Lep dobro večer še iz moje strani, jaz sem Vladislav Troha. Mogoče ste kaj slišali o meni, kateri ste mladi, mogoče niste. Leta 1998 sem postal javen, sem se uprl pred slovenskim parlamentom s protestom. Delal sem pač v vojski in tam sem naletel na stvari, katere da sem skregan z mojo vzgojo, z mojim načinom razmišljanja. In potem sem v tej nomenklaturi, katera je pravzaprav vse lepo napisala, mi imamo kar dobro napisane stvari v zakonih, kar se tiče vojske, tudi pravila službe, ampak skozi svoj primer, če boste dali, da ste vzeli čas, pa odvigali mojo knjigo v knjižnici z naslovom Bodoči major, boste ugotovili, da pač je ta moj primer pokazal čist nazorno, kako so stvari zapisane, ampak veljajo samo za drugorazredne državljane. Ko pridemo do tega, da bi morali spoštovati zakone tudi tisti, ko so jih napisali, podpisali, pač ne čutijo te potrebe. Ne. Potem je jasno, da ne moramo govoriti o pravni državi, dvosmerni ulici in jaz pač ustrajam na tem, da je demokracija šele takrat, kadar zakoni veljajo za vse enako. Imamo nešteto primerov, ko vidimo, da to ne drži, polna usta so jih pa vseh teh, ko se pojavljajo na slovenskih medijih, kako funkcionira pravna država, kako smo vsi pred zakonom enaki. Vsak naslednji minister, ne vem, za notranje zadeve, ko pride razlaga, kako to vse ja, no. Da sem pripravljena tako predstavitev po hitr skost, neprijedna resnica, srečni koncem, ker jaz sem po naravi optimist in verjamem, da kakorkoli zdaj stvari izgledajo obupne, vsak na bolj pravzaprav, verjamem, da bo čas prišel in prihaja pravzaprav, ko nam je naklonjen, seveda, če bomo vsi verjeli, da smo sposobni, glede tudi na našo bogato zgodovino, prejeti stvari v svoje roke in postaviti to deželo na prave temelje, da bi potem zaživeli normalno življenje, da bi lahko vsak napredoval po svojih sposobnostih, zmožnostih in s tem se bo pač razvijela tudi Slovenija. Zdaj, seveda najprej je pri vsakem posamezniku, da se sooči z resnico. Resnica je pa že ponovadi grenka, ampak seveda samo za ljudi, kateri ne morejo, ne znajo ali pa jo nočejo sprejeti. To vidim, da je en ključnih problemov velik ljudi. Vem, da sem imel tudi sam ta problem. In lahko rečem, da do leta 94 nisem pravzaprav poznal stvari, kako potekajo v resnici, zakaj pravzaprav v resnici gre v tej deželi. No, ampak, ko sem za svoje požrtvovalno delo, po letu 91 smo v Kočevski reki formirali prvo profesionalno enoto vojaško in tam sem bil en, se pravi, pri tem pionirskem delu, en vodilnih. No in potem po treh letih je prišla čistka, jaz sem temu rekel stalinistična ali pa fašistična, kakor hočete, ko ti noben ne pojasni, kaj je narobe, kaj si delal narobe, ampak pridajo oboroženi ljudje, zahtevajo, da predaš orožje, da predaš dokumente in zaradi potreb službe moraš iti nekam. Takrat je bila torej, taka zanimiva stvar, ko si 13 ključnih mož, ko smo ustvarjali to specialno brigado Moris, o tem se seveda premalni, mora voditi pač na druge pozicije, potem pa itak to razpadlo. Moram pa reči, da so nas obiskovali tuje vojaške enote, tuji predstavniki od NATO, Marinci so bili pri nas, Avstrijci, Švedi in so se čudili, kako smo lahko v treh letih naredili nekaj
je pravzaprav tu marsikov zgled. Seveda, treba je razumeti, da mi smo verjeli v Slovenijo, novo državo. Nikoli noben vprašal, koliko bomo plačali, ampak smo to delali s srcem. Sposabljali smo se, urili v vojaških veščinah, da bi bili jutri pripravljeni kot najbolj udarna profesionalna enota braniti svojo domovino, če bi bilo to potrebno. Tako da, potem sem pa začel, seveda zaradi tega dogodka, ko se mi je zgodil, seveda po krivici, raziskovati, kaj je temu vzrok, zakaj zdaj, če smo to naredili, da se tako rečeno cel svet čudo, potem pa to odstranja kot enega zlikovca tam. Ne, ampak potem, ko ugotavljaš, da je vse skupaj ena umazana igra, umazana politika, ti potem seveda se mora soočiti s nekimi resnicami in potem povezuješ še druge stvari in prideš počasi do ugotovitve, zakaj pravzaprav gre. No, ampak zdaj ne bom tleje o tem, ker bi bilo potem napačno. Tle bom nekaj pokazal, kako je bila Slovenija včasih, oziroma naselitveno območje Slovencev. Zdaj se pa zadeva je manjšala. Slovenija nekoč, evo to tole vidite. Nekoč in danes, tako zdaj približno zgleda, pa je pa to ponazorjeno še s tole kokoško našo, katera vse bolj oskubljena. In tle pa že moraš fajn pogledati, kje še je Slovenija. Pa boste videli, da to izhaja čisto iz konkretnih dejstv, vsem, če jih hočemo videti, kaj se pravzaprav dogaja nad slovenskim narodom. To, kar je prej Šiško govoril, je pač en od elementov, jaz temu rečem, genocida nad slovenskim narodom. In to, kar je pred mano govoril še Trnovšek, da je možna opora v Evropi, jaz trdim, da je tukaj v zadju še kdo, kater želi, da nas ne bi bilo tukaj, kjer smo. V srcu Evrope. Eni rečejo na Zahodnem Balkanu. Slovenija v srcu Evrope na zelo pomembni del strateške lige, katero v popolnosti ne izkoriščamo, pa bi jo lahko, ker tukaj je križišče vseh teh evropskih poti in mi od tega pravzaprav nimamo nič, smo tranzicijska država, kamioni nas dežujejo, vnečuje naše ceste, mi pa plačujemo že preko 70-80% in tako naprej. Ampak drugi elementi genocida bodo tukaj tudi prikazani, zato sem tudi 2. maja letos v Ajdovščini rekel, pa boste šli lahko video pogledati, tovarišu gospodu Pahorju, se je pojavil tam, jaz nisem nič prišepadal, prišel, sem rekel na glas, moram reči, da se nisem mogel zadržati. Borut Pahorju. Ja. Da, ni naš predsednik, ampak je predsednik kaste in nadaljuje Hitlerjevo delo. Ker to, kar se v Sloveniji dogaja, je pravzaprav že od leta 45 nadaljevanje Hitlerjevega dela. Potem so mediji to spreobrnili, pa so rekli, da sem ga zmeril s Hitlerjem. Ne, jaz sem rekel, da je nadaljuje Hitlerjevo delo. Ker tega, kar ni Hitler naredil z orožjem, se zdaj dela na drugačen način. Seveda, če imate na oblasti marionete, katere so v preteklosti, zapravi od leta 91 naprej, sprejemali vse pogoje, kateri so postavljali veliki, da bi pač šli v Evropsko zvezo in trdim, da smo nekatere pogoje sprejeli, ko jih niti slučajno ne bi smeli. Mi grede za ilustracijo, Slovenija je danes manj kot 30% samo zadostna, kar se tiče kmetijstva. To pomeni, da kupujemo hrano, belgijsko, ne vem kakšno vse, v šparih, v centri, kar pa pomeni, vzamemo meso, če udari neka bolezen, bodo bolice prazne. Svoje lastne proizvodne hrane pa nimamo. Vse manj jo je. Naše vasi se draščajo, ljudje bežijo v mesta in podeželje tako nekoč propada.
No, tudi to je en od elementov genocida. En od elementov genocida je tudi uničevanje naše kulturne dediščine. Poglejte v Švico, poglejte v Avstrijo, poglejte v Nemčijo, poglejte gradove tam, poglejte gradove vse posod po Evropi. Kaj se pa dogaja z našimi? No, zdaj jih je še 7, 8 ali 9 na prodaj. Ampak ne gradov, ki so v ruševinah, ampak tistih, ki so uporabni. In zdaj, če boste hodili po Sloveniji, boste mogoče malo bolj odprtih oči gledali, kaj se dogaja pred našimi očmi. Kaj je bilo včasih in kaj je danes. Ker ni denarja za obnovo, ker ni denarja za neke dejavnosti v teh lepih, starih gradovih, vilah, tudi po Ljubljani, se uniči staro slovensko stavbo, pa se tam postavi neko stekleno neumnost, ko jo vidiš vse posod, kjerkoli. Kaj pa je to drugega kot uničevanje kulturne in zgodovinske dediščine Slovencev? Od starih hiš, kozovcev, ko smo značili potem. Smo šel hitro čez. No in, ko sem prej rekel, genocid, se je pravzaprav po Hitlerju nadaljeval. Če se dobro spomnimo, pa če hočemo pogledati resnici v oči, so leta 45 bolševiki, zmagovalci, pri svojem pohodu na totalitarno oblast pobili slovensko inteligenco, veliki del slovenske inteligence, naše podjetnike. A si predstavljate, da imate danes podjetje, pa nekdo pride k vam, pa reče, zdaj pa to ni več tvoje, gremo. To se je dogajalo našim sposobnim ljudem. V razviti Evropi je kapital nastajal iz roda v rod. In se ta kontinuiteta pravzaprav ni nikoli prekinila. Pri nas je leta 45 prekinila in do leta 90 nismo smeli imeti podjetništva, kot je v Evropi. In seveda oblastniki so nam govorili o gnilem kapitalizmu, in o vsej mogočnosti našega socializma, kateri si je človeški obraz samo naslikal. Živeli smo enaki v pomankanju. Ampak kljub temu, mnogi ljudje danes hrepenijo po socializmu, ker je bilo prej boljš. Seveda, ker je danes slabš. Ker so te isti ljudje prebarvani leta 90, demokratska oblačila, naredili še slabšo različico od prejšnjega. Temu pa reče demokracija in kapitalizem. Lejte, to ni demokracija, to je demokratura. In namesto kapitalizma, sodobnega, normalnega, imamo špekulativni kapitalizem. Ker je ta kapital, ko so ga pridni ljudje ustvarili, skozi socializem, so se tudi takrat odrekali, pa nasedali tem raznim delovnim akcijam, delovnim sobotam. To se je ustvarilo s pridnimi rokami. So te isti ljudje, ko so pač že takrat imeli velike privilegije, veste, da nismo bili vsi enaki, eni so živeli veliko boljše kot 90% normalnih državljanov, od boljših bivališč, boljših avtomobilov, zahodnih znamk. Mi smo seveda vozili fičkota, ne? Če se boste spomnili. So potem naredili vse tako, da je ta ustvarjen kapital pridnih ljudi prišel v privat roke z špekulacijami. Jaz mislim, da se strinjate, ne? Da je bilo netransparentno, da je bilo namerno uničevano, namerni stečaj, skratka divje privatizacije. In zdaj v končni fazi še tajkunizacije. Ampak zavedati se moramo, gledajte tega, in pogledati resnici oči, da so to točno določeni ljudje z pomankanjem morale in etike. Začelo se pa takrat, ko so se pravi lezli na oblast in so pri tem morali pobiti vse, kateri so
razmišljati drugače. In potem, če enkrat to narediš, pa ne odgovarjaš za svoje dejanja in vzgajaš, se pravi, svoje otroke v tem duhu, kaj lahko z tega nastane? Točno to, kar imamo zdaj. Ker so nemoralneži, ljudje, ki niso nikoli odgovarjali za svoja zla dejanja, se pravi, še danes na nek način pri vzvodih odločanja in so normalno potem pomankljivi vzgoji nadaljeval pohod tudi v času tako imenovane demokracije. In če boste še bolj pogledali v to analizo, katero smo naredili, kdo je danes pri vzvodih odločanja, kdo je bil pri vzvodih odločanja leta 90, boste prišli do točno določenih ljudi z imeni in priimki. In njihov skupni imenovalec je UDBA, zločinska organizacija. Kakorkoli obrnemo, lejte, taka je desnica. In skupni imenovalec je UDBA, katera je pa seveda, če boste pozorni, v Sloveniji še vedno tabu tema. Le zakaj? Zakaj 20 let, po 20-letni demokraciji, jaz trdim, da to ni, se o tem ne govori. Kaj je bila to za ena organizacija, kaj je počela, kdo so bili njeni pripadniki, kako so novačili te pripadnike noter in kako so pravzaprav takrat obvladovali in ustrahovali večinsko prebivalstvo. Da so lahko sploh vzdrževali enopartijski režim, ker to so lahko počeli samo tako, da so imeli politično policijo, tako imenovano UDBO, da je ustrahovala vse ljudi okoli sebe, da ne bi se organizirali, da se ne bi uprli in tako naprej. In 90-ga so rekli, zdaj pa bomo se stopili, zdaj pa bo pa demokracija, ampak so se pravzaprav samo prerasporedili in delali na isti način, ampak samo še bolj na skrivanju. To so dejstva in slej ko prej bomo mogli te resnici v oči pogledati in se zavedati in narediti odločen korak, katerega so do zdaj naredile že mnoge postkomunistične države. Pred 4 meseci, naprimer Romunija, o tem slovenski mediji seveda niso pisali, niste zasledili. Še pred tem, lansko leto septembra, Makedonija je to naredila, pa še prej Slovaška, Poljska, Češka, že takoj leta 91, pa vzhodna Nemčija. Se pravi, od vzvodov odločanja so odstranili vse pripadnike te zločinske organizacije, tam po drugih državah so se to drugače imenovali, Stasi, pa še nekatere so bile, ker je to higienično, ker jaz trdim, da te ljudje so imeli tako pohabljeno miselnost zaradi teh dolgoletnih privilegijev in jih nikoli pravzaprav niso zgubili, da bi jih mogli odstraniti od vzvodov odločenja, da bi lahko demokracija zaživela in potem bi se normalno spet oni tudi vključili, ker je demokracija že tako trdna, da potem bi tudi oni lahko šli, ne vem, z neko komunistično stranko Slovenije in bi pač tam probali dobiti glasove. No, tale letak je krožil, po netu ste ga videli. No, zdaj so pa ti elementi genocida v šolah namenoma poučujejo zlagano zgodovino, tle smo imeli par dejstev. Zdaj, funkcionalna pismenost pri Slovencih je znana. Vidimo tudi, ko se trudimo pisati in tako, da mnogi razumejo samo, če greva na pir, pa še zastopi. Če je pa kaj več za prebrati, pa je to že preveč za brati in ljudje ne berejo nič več, kar je, ne vem, pet vrstic. No, ampak mi računamo seveda na ljudi, katere ni ta sistem, ta načrtni sistem uničevanja pohabov, računamo na intelektualno kritično maso, katera je sposobna prebrati nek tekst, izluščiti ven bistvo, se združevati in delati na osveščanju tudi drugih. Ker rešitev gotov je ta, da osveščenega človeka pa ne more več noben peljati.
Podumljam ga pa seveda. In to je normalno tisti problem, katerega bi se morali zavedati, da si ne bi smeli pustiti, da nas ponumljajo, ampak bi se morali osveščati tako, da vse, kar se dogaja, jemljamo s kritično distanco in premišljamo svojo glavo in pravzaprav sami izlušimo bistvo in potem verjamemo nekomu, ki je nekaj povedal, ali pa rečemo ne, to pa to ni. Ne. Tako da na ta način nekako pol se lahko osvobodimo od teh okov, ker mnogi so pripravljeni si določiti neke favorite, neke tiste, ko jim verjamejo, ali je to politik, ali je to nekdo, nek guru, in potem mu brez kritične distance slediti. In to se mnogim dogaja, še posebej, če nekdo kar naprej bere naše časopise, to je že tako narejeno, da potem te ukalupijo in da potem verjameš enmu ali pa drugmu. Ne. Sej, celotna poanta vsega po letu 90 je pa ta, ne, da so delali na tem, da bi čim več ljudi odgnali od toka dogajanja, ne. Kar pomeni, da mnogi, še posebej mladi, rečejo, mene politika ne zanima, to je brezvezna stvar. No, to je pravzaprav njihov podli načrt, ker če nobenega nič ne zanima, potem oni delajo, kar hočejo. Tiste, ko pa jih nekaj zanima, so pa razdelili na dva pola, na leve in desne. Ampak jaz trdim, da je to vodeno z enega centra in potem so dodeljene vloge. Ne. Kar pomeni kreganje, ne, in prej, če smo imeli povojne poboje, ne, te povojne poboje bi se morali razrešiti po sodni poti. Neodvisni strokovnjaki prišli, raziskali, DNK ugotovili, izdali mrliške liste, odškodnino ljudem, ki so imeli svojce pobite, pa toliko časa niso mogli vedeti, kje so, da bi jih prekopali, se jim to omogoči in potem bi se ta stvar zaprla in je končala. Politika naša je pa to 20 let zdaj uporabljala za dnevno obračunavanje, za preusmerjanje pozornosti. Kaj je bilo treba preusmeriti pozornost od nekšnega lastnika, so odprli neko jamo in potem seveda je bilo fight. Ne? Vi ste rdeči, vi ste tabeli, vi ste krivi, vi ste bili izdajalci, mi smo zmagovalci in to se nam dogaja skoraj. Ker oni zelo dobro poznajo slogan deli pa vladaj. Razdeliš pa vladaš, skregaš pa vladaš. In to vse čas počnejo, o tem so tudi mediji, ker so pravzaprav njihovi in uredniki zelo dobro vejo, kjer je teme bojo odprle. Ne? Preko ste rekli o tem, kako eni pobritoglavci grejo, ne, in pretepajo neke druge ljudi. Jaz sem prepričan, da je to tudi del provokacije. Ne? Da se potem ustvarja, aha, fašisti so na delu. Ne? Vete, a so koga prijeli, so koga zdaj obsodili? Ne? Vsake toliko časa imate, da nekdo poriše s kljukastimi križi partizanske spomenike v Italiji. Ne? Mogoče pa to dela nekdo nalašč. Ne? Da bi potem spet rekli, evo, spet imamo tam, se zdaj fašisti dvigujejo proti Slovencem. Ne? Potem na avstrijskem Koroškem se dogaja kar naprej nekaj. Ne? Potem pa vidiš tale kos, ne, ko poroča, ima pa mislim, da dva doseja odbe. Ne? No in zdaj, če boste malo bolj pozljivi, poglejte, tisto, ko se pojavlja na televiziji, ime pa priimek, pa probajte zbrskati na internetu še njegov datum rojstva, pa pejte na cajevodba.net, pa poglejte, če ima dosje. Večina teh ljudi ima dosje. In točno vsak igra svojo vlogo. Nekdo, ko bi pa kaj pametnega temu narodu povedal, pa ne bo prišel noben medij. Jaz sem prišel takoj, ko so rekli, da sem Pahorjev zmerjal s Hitlerjem. Sem bil na straneh, prvih straneh dela, zato da bi me očrnili pred ljudmi. Zato so me tudi ves čas polival z gnojnico, da mi ljudje ne bi verjel. Od protesta naprej. Sem se uprl, sem imel argumente, ko 100% stojijo. Če bi operirali z argumenti, bi šlo enih 5, 6, 10 ljudi sedeti. Ampak so lažje upravili z mano, ker štejejo mišice še vedno v tej državi, ne argumenti. Jaz sem bil celo zmenjen z načelnikom generalštaba, da predstavim vse te argumente na njegovem kolegiju, tam je tudi državni sekretari, ampak do tega sestanka nikoli ni prišlo, ker potem bi mogel nekdo odgovarjati.
Potem so se začele diskreditacije, pa šikaniranja in seveda upravljajo s posameznikom, seveda tudi za vzgled drugim. Poglejte, kaj se vam bo zgodilo, če se boste uprli sistemu. Zgubili boste službo, zgubili boste morda družino, ne? Če pol, ko ni denarja, ko ni eksistenca, to problem. Ne? Obratno bi moralo biti pa podpora. Jaz sem računal vsaj na podporo medijev. Ne? In če bi zmagal jaz, bi potem tudi drugi državni uradniki imeli pogum, pa bi obelodanili tisto, kar vidijo vsak dan. Ampak za ceno tega, da obdrži službo, reče, briga me, sej. Ampak zavedati se moramo nekaj, ne? Da gre to vse iz iste vreče. In jaz sem takrat naletel na veliko fiktivnih računov, škodljivih pogodb, vsega. To vse v knjigi stoji. Ne? In tudi potem bi morali tožilci po uradni dolžnosti preganjati, da smo objavili škodljive pogodbe. Ne, kaj. Ampak so računali na sistem, ne? Mediji itak to ne pokrivajo, ignorirajo, se pravi, psi lajajo, karavana gre dalje. On itak ni neka marka. Ne? Zdaj, mogo biti s knjigo Okolj po Sloveniji pa razlagati ljudem, lejte, kaj se je zgodilo, ne? Ker mediji pač te ignorirajo bolj, ali pa te diskreditirajo. Ne? In to se mi je pač dogajalo in res je en tak primer, ko je bolj... Še, ljudje pa bolj še rečejo, ja, sej proti vetru itak ne moreš urinirati. Ne? Vse se nič ne da narediti. Po drugi strani pa zdaj se vidi, da že zaradi tega, ker smo tako tolerantni do teh pojavov, je pa potem skupaj, se pravi, na koncu rezultat zmanjkuje, ne? Ker so se preveč razpasli, ne? Če bi takrat, leta 98 skušali stvari ustaviti, jaz vem, da od takrat se je samo še namnožilo vsega tega, ne? In če je bil takrat fiktivni račun za 5000 evrov, je danes za 50000 evrov. In mi ne moramo nikoli nafilati te vreče, kakor oni lahko ven odnesejo, nihče pa tega ne ustavi. Ker pravna država ne deluje. To vsi vemo. Več ukradeš, bolj si zaščiten. Pa ni nujno, da vsi, ampak tisti, ko so pravzaprav v teh 20%, jaz govorim o 20% privilegirancev na Slovensku. 80% smo pa drugorazredni državljani in smo obravnavani striktno po zakonu, striktno po vsem tem in Bog ne daj, ne. Zato pa imamo polne zapore kurih tatov. Največji lopovi so pa zavaljeni v oblastniške in menedžerske hotele. In kaj narediti? Prvi korak je po mojem trdnem prepričanju ta, da se zgledujemo po deželah, ki so to naredile, je lustracija teh kadrov, ker na spletni strani gibanja OPS, pete gor pa pogledajte, so ljudje z imeni in priimki, kateri so še vedno pri vzvodnih odločanja, imajo glavno besedo in imajo dosje udbe. In so bili na položajih tudi pred letom 90. In zdaj, če čist po kmečku povem, Jugoslavija je bila zavožen grunt. Kateregakoli kmeta boste šli vprašati, gospodar, ki je zavozil en grunt, niti slučajno ni sposoben, da bi rešil ta grunt oziroma naredil enega novega. Ampak ga treba posaditi nekam na stran, postaviti noga gospodarja, da bi potem nastala cvetoča kmetija iz tega zavoženega grunta. Ali pa, če gre neka firma v stečaj, ja, direktor ali oziroma tisti ljudje, ko so jo zafurali, bodo težko jo sanirali. Ne? Zdaj pa Slovenija, ker so z enako miselnostjo nadaljevali ta pohod, pa so se še toliko povampirili, da so še pokradli, se pravi, te žulje naših staršev, tudi del sem jaz uložil, no, ko sem star okoli 50 let, bom. In je enostavno dejstvo, da je pa zdaj treba ta korak narediti. Se pravi, odstraniti te ljudi, kateri so se kot pijavke ugnezli v to vodstvo, z negativno kadrovsko selekcijo. No in ko to naredimo, se pravi, ko jih odstranimo zakonom, z lustracijskim zakonom, seveda bojo oni proti, pa se bodo sklicovali na človekove pravice, pa ne vem kaj še vse, ampak na tej točki se pa lahko poenotimo. Če bomo pravilno pristopili, pravilno zanimirali in se potem to izvede, ko imamo maso ljudi.
ko smo za to, ko razumemo. Lahko eno vprašanje. Da ne bom pozabil, da ne bom pozabil, se oproščam, pa si zapomnim vprašanje. No? Potem pa, da ne bomo naredili enake napake, kot se je naredila večkrat v preteklosti, je pa nujno ustvariti pogoje, da bodo lahko prišli v spredje, ma kamarkoli v spredje, kjerkoli, na kateremkoli nivoju, ali v vaški skupnosti, ali v krajevni skupnosti, ali pa na najvišji nivo ljudje, ki znajo. In mi je rekla, evo, mi glede gospa, naša zelo dobra harfistka v Švici dela doktorat, bistva razlika med nami Švicarji je samo ena. In to je ta, da vsak otrok ve, da ne bo šel po družbeni lestvici navzgor, če ne bo znal. Veste, kaj to pomeni? Sem tu moraš štet, se pravi, znanje, sposobnosti, etika, morala. In vse se da to oceniti. In zdaj vas sem sprašujem, če se kdaj vprašate, koga vam dajo stranke na plakate? Kako izbirajo? Kakšna notranja selekcija v strankah je? Nobena. Ampak sem ta, se pravi, pripadnost, dogovor, pod mizo, pa spet primer, so prišli SDS, najbolj demokratična stranka na Slovenskem. So prišli predstavniki Kopra v Ljubljano, da so pa dogovorili za vodenje stranke v centrali. Smo prišli, je rekel, je bilo že vse zmenjeno. Smo čist brez veze prišli, ker so bila že vsa mesta razdaljena. In potem se nam dogaja seveda to, negativna kadrovska selekcija. In ko pridejo na ospredje ljudje, ki ne znajo, ko niso najboljši izbrani, potem so problemi, ker kadrujejo po svoji meri in potem, če ne znajo pravilno delati, imamo državljani probleme. In pri nas se dogaja, da se pravi, je popolna deprofesionalizacija na vseh nivojih naše družbe. Razen redkih izjem, ko je pa nekdo pa res po nekem naključju prišel na nek položaj, ko pa zna dobro delati in je tudi tak naprav, ne? Da pa rešuje probleme državljanov. In spet smo zdaj pa v servisu, ali je državna prava servis, ali je predimenzionirana, ali je predraga, ali je taka, da ne, koliko so vzgojeni pravzaprav te uradniki, ali ti pomagajo, ali ti postavljajo prepreke. Ne? Tako da, no, tle je še epidemija kokaina, veste, kaj se dogaja. Ne? Kukaj vprašam? Ja, lepa tako. Na tej strani prezentacije vidim veliko problemov, namreč gre za neselektivno razumevanje drog. Drog? Zasvojenosti takšnih in drugačnih. Ne? Vi ste našteli sintetične droge, marihuano, cigarete, trde droge in alkohol. Zdaj, cigarete in alkohol sta obe dve drogi, ki sta legalizirani, splošno sprejeti. Ja, seveda ni, se zato bi samo rad opozoril, da no, jaz kokain, ja, ne, ja. Pa sintetične droge, pa trde droge so po nekih mnenjih nekaj drugega kot konoplja, raste kot konoplja. O tem se da pogovarjati. Cigarete in alkohol, samo toliko. O tem se da pogovarjati, ampak jaz trdim nekaj, ne, da vsaka odvisnost od česarkoli je problematična. Ali od hrane, ali od cigaret, ali od alkohola, ali od česarkoli. Ne. In trdim, da ljudje, ki imajo rešene probleme, ki imajo pozitiven pogled na življenje, neke jasne cilje, ne rabijo nobenih substanc za karkoli. Jaz bi bilo tukaj, pač, bi rad komentiral tole vse, ne. Pač, če začnemo pri alkoholu pa cigaretih, ne, pa potem dajemo ostale droge, ne. Alkohol in cigareti, to sta najbolj pač škodljive droge za pač in fizično in za družbo, ne. Pač po zadnjih raziskavah, je bilo tudi na televiziji, ne. Alkohol je dobil 74 pik, ne. Potem z njim so prišli heroin, pa krek kokain, pa take zadeve 55, 54 točk, ne. Konopla je recimo dobila 20 pika, ne. Pač po nevarnosti. Zdaj pa pol, kar pravite še ne, pač vsaka odvisnost, da je slaba ali pa karkoli, ne. Pač konoplja, za moje pojme, sploh ne bi smela biti tretirana kot droga, ampak... Se ni zdaj poanta, da bi se pravzaprav o tem pogovarjal. Jaz mislim, da
je to zdaj ena od stvari, ko bi se lahko v nekih normalnih razmerah pogovarjali strokovno, strokovnjaki, tudi ljudi, ki imate izkušnje s tem, ne vem. Ampak to sploh ni poanta problema. Ne? Jaz želim nanizati posledice, kaj se nam dogaja zaradi tega, ker mnogi mladi ne vidijo naprej, ker mnogi starejši ne vidijo naprej, ker imamo 600 samomorov letno in najbolj mislijo, da je kriva klima v Sloveniji. Ne? Taka, mislim, ta vremenska klima. Problemi so pa drugje, ne? Pri vseh vprašanjih je treba biti natančen in tudi pri vprašanju zasvojenosti oziroma drog je potrebno biti natančen. Ja, vse. Natančen v kakšnem smislu? Da. Da je treba vedeti, katere droge so družbi bolj nevarne, v kakšni meri in nasploh. Ja, sej, več ali manj. Se pravi, konoplja se lahko uporablja tudi v medicinske namene. Ja, sej. Ampak ni poanta tega. No? Jaz želim, da se pogovarjamo o vzrokih, zakaj se nam toliko negativnih posledic dogaja. In če moje prepričanje je, da so vzroki, se pravi, od tej nomenklaturi, katera oblikuje politike, katera ima vzvode odločanje v rokah, govorijo pa, da jih ima ljudstvo, ne? Tudi postavi to mogo biti, ampak pravzaprav oni z raznoraznimi, bom rekel, fintami obvladujejo, manipulirajo, poneumljajo in peljejo stvar v prepad. In to se vse bolj kaže, to je dejstvo. In zdaj na nas je, ali bomo sodelovali pri tem, pa šli s tokom v prepad skupaj, ne vem, s njimi, ali bomo pa rekli, zdaj pa tega dost, vi ste krivci, ker zdaj se govori, ne, kriv je kapitalizem. Pa pa reče, vsi ste hoteli kapitalizem, zdaj ga pa imate. Jaz sem prej govoril, da to ni kapitalizem, to je špekulativni, kvečen špekulativni kapitalizem. Da to ni demokracija, ampak je demokratura, ker osnovni postulati demokracije ne deluje. To je pravna država, to je socialna država, to so stvari, ko ne delujejo in je dejstvo, da ne deluje. In temu ne moramo reči demokracija, ker to demokracija ni. Kvečem lahko rečemo, da je demokratura. O tem je stvar. In zdaj se vedno znova treba vprašati, kdo je v to situacijo prepelal in kdo je to oblikoval. Tle nastane problem. Ker oni seveda, poslušajte, kaj govorijo. Kapitalizem je ti zgrd, ko je to naredil Slovencem. Če bi mi okusili ta prav kapitalizem, sodobni, se pravi, ne vem, koliko ga ima Švedska, naprimer, ali pa Švica, potem bi rekli, da je bil socializem za nič, ker bi danes vsi živeli v relativnem blagostanju, če smo v socializmu živeli v vsi enaki v pomankanju. O tem je stvar. In če smo mi sposobni sprejeti dejstvo in reči bob, vi ste krivi, vi ste imeli ves čas vode v odločenih rokah in ste pripeljali v Slovenijo pred bankrot, da ne govorimo o moralnih vrednotah, v katerih smo. A je mogoče imeti Švedsko pa Švico za zgled kapitalizma, če pa živimo v kapitalizmu Evropske unije. Torej, Švedska je bila izložbeno okno kapitalizma, Švica sploh ni v Evropski uniji. Ponujati kapitalizem nasploh, kot, ali pa kapitalizem s človeškim obrazom, je zelo podobno, kot ponujati socializem s človeškim obrazom. Jaz mislim, da je problem kapitalizma v tem, ker ni pač kapitalizem, zato ker tako je v tistem momentu, ko država pobira davke in potem odloča, kaj bojo s temi davke delati, ne gre za kapitalizem, ne, ampak gre pač za regulacijo. Ne? In pač, recimo, kaj vi pravite, jaz bi temu izrazil rekel neofeudalizem, ne, to sem ga zdaj, ne vem, včeraj dan slišal, ne, ampak se mi ves ta sistem zahodni, ne, od Amerike naprej pač zdi neofeudalizem, ne. To zdaj, mogoče bi tako rekli, ne, jaz, ne vem, sem podjetnik, ne, ustvarim podjetje, zaposlim, da bom delal en pameten izdelek, ne vem, 30-50 ljudi. A je to kaj slabega? In seveda ustvarja se dodana vrednost, da se pošteno plača ti ljudi, ko pri tem delajo, in ustvarja se
se pravi dodana vrednost, da se razvijaš naprej, ker človek je tako narejen, da se razvija naprej, ali pa na neki točki reče, zdaj imam pa dosti, pa iz tega več ne bom. Razlika s tem osnovnim podjetništvom je samo upravljanje, da se več ljudi, torej zadruga, odloči za enako podjetje. Ne? Samo da ni en lastnik, ampak je več lastnikov naenkrat. Torej, spet smo pri tem nihanju med kapitalizmom in socializmom, res, oziroma ne, med kolektivizmom in lastnikom. Je pa res nekaj, ne? Da je pa veliko vprašanje, koliko je človek razume materialno, pa bom rekel duhovno. Se pravi, če enkrat pa ni samo po materialnem in ustvar čim več, pa še večje dobičke. Jaz sem prepričan, da bomo s časem ugotovili, da to ni tisto, kar dela človeka srečnega. Ampak je dela srečnega, da nekdo ustvarja in zna potem to ustvarjeno deliti za razvoj tudi unih, ko mogoče nimajo, pa se jih nauči ribe loviti, pa bodo prišli naprej. Zdaj, jaz mislim, da je tle ta problem, ker se zdaj tudi lomi. Ne, participacija na dobičku. Ja, tudi, ja, seveda. Se pravi, zdaj, jaz, če bi imel uspešno podjetje, bi gotovo skušal ljudi zanimirati tudi tako, da bodo potem na koncu tudi oni deležni pri, o tem se tudi govori, no, o delu na dobičku. Ne, se pravi, ena tretjina gre lastnikom, ena tretjina gre za razvoj podjetja, ena tretjina se pa razdeli med tiste, ko so ga ustvarili. Ne. Naprimer, če bi bil tak sistem, bi bil že veliko boljši, kot da zdaj, ne vem, pet ljudi pobere vso smetano, oni pa dajo drobtine, pa še malih hoče še bolj, se pravi, izžet, da bi ustvarili še več dobička. Ne. To so, po mojem, ampak jaz mislim, da smo zdaj v neki fazi, ko se lomi staro z novim in bodo na vlake starega sveta počasi odpadle in odmrle, ker se bomo zavedali vse bolj, da štejejo odnosi, da štejejo te duhovne vrednote, moralne vrednote, namesto tega, da bi tekmovali za kupičenje materialnih dobrin, ker to pomeni samo zadrževanje in obremenitev. Ker, če boste fajn pogledali okoli, mnogi ljudje so veliko nakupičili, ampak so čist nesrečni. Ne? Še posebej tisti, kateri niso na pošten način prišli do določenega bogatstva. Trdi pa nekaj, ne? Da biti premožen ni nič slabega. Nam so seveda odcepili, da oni grdi kapitalisti, ko tam izkoriščajo, imajo polno. To so nam skozi govorili, če se spomnite, v socializmu nekateri. Ne? In to so nam govorili predvsem ljudje, kateri so tako kar dost bajno živeli takrat. Ne? Jaz imam naprimer, če vam povem primer, ne? Moj oče je bil gozdar, potem pa državni lovec, pa imeli smo eno plačo, pa štirje smo bili pri hiši. Ne? In sem delal na kmetiji, tako rekoč državni. Smo mogli napolniti 10-12 krmilnic sena, potem vsak dan metati koruzo in tako. Tem divim prašičem so pol jagali in naši politiki in tujci in tako naprej. No, njegov direktor, ne? Je imel pa Peugeota, mi smo 73 leta prvega Fičeta kupili. Direktor je imel pa Peugeota že takrat, se pravi zahodno znamko, vikend na morju, na Jadranovem, še danes je tam, hiša pravzaprav, vikend v Goricah, se pravi vinograd, hodil je po Afriki, imel se fajn in tako naprej. Ne. To je bil ta zlagan socializem, ne. Mi smo vsi enaki. Ne, ampak noben ni smel seveda niti pogledati, kaj ima on, ker je bilo to že bogoklepno. Ne. Ampak dejstvo je, da nismo bili enaki. Govorili pa smo, ne, kako smo vsi enaki in tako. Ne. In teh privilegijev je bilo ogromno, ne. Sigurno. In potem tudi, da ne govorimo o privilegiranih penzijah in zaslugah revolucionarnih in tako naprej, kateri še zdaj trajajo, tako rekoč. No. Vsi socialistični privilegiji še do danes niso bili nekaterim ukinjeni, pa morali biti. Ne. Tako da, jaz sem prepričan, da zavedanje in zato se vse to zdaj tako lomi, ne, ker sigurno prehajamo počasi od tega materialnega sveta do tega, da se bomo vse bolj zavedali narave, zdrave prehrane, osveščenega gospodarjanja v simbiozi z naravo, zato so potem tudi opori, nas pa ne boste več zastrupljali zaradi vašega ustvarjanja kapitala in tako naprej, ker se vse bolj zavedamo,
da si zaslužimo in hočemo imeti zdravo okolje, zdravo hrano, nočemo cepiti svojih otrok, ker je farmacija dela klientelo svojih bolnikov. Ko bomo šli v trgovino, bomo videli gor, ne vem, 5 evrov, pa ne bomo več hoteli tega kupiti, ker se osveščamo, ker vemo, da, da je to strup v malih dozah, se kopiči v telesu. In zato jaz trdim, da je prihodnost tudi Slovenije ekološko pridelovanje hrane, viške spravljati na evropski trg, ker bodo tudi oni hoteli jesti zdravo hrano. Ne. Vse bolj se to dogaja. No. In seveda ti odnosi, namesto da bi kupičil materialne dobrine, sem rajš doma in se ukvarjam z otrokom. Je pa seveda, bo prišlo do tega, pa lahko takrat, ko bo avtomatizirana proizvodnja teh osnovnih dobrin, ko jih rabimo za življenje na tako visoki stopni, da ne bo potrebe več za hlastanjem teh dobrin, ko bodo itak avtomatično proizvedene in bomo jih lahko imeli in potem bomo lažje porabili svoj čas za, za tisto, kar pravzaprav res šteje v življenju. To so pa odnosi, družina, ker zdaj starš nima časa, pa otrokom pol kupi nekaj, neko igračo, nam je zdaj bomo dal svoje ljubezen in tako potem pa otroci iščejo ljubezen na ulici. Ne. Tako jaz na te stvari gledam, no, in te posledice, ko se ne dogaja, je točno to, ne, da je vse več ljudi pač, tudi take prizore vidimo, se so grozni, no, ampak je. Ne. Jaz trdim, da to je posledica tega, ker mladi ljudje ne vidijo naprej, ker nimajo ciljev, ker ni, ne, če ni, ne vem, nekdo doštudirati, videti nekje službo, da se bo zaposlil, da bo ustvaril družino, tako naprej. In vsega tega je zdaj pomankanje. Ne. Zato tudi je hrepenenje po tem socializmu, tam smo imeli vsi delo. Ne. Zdaj, če pazljivo pogledamo, smo imeli res vsi delo, ampak delalo se je pa tako kot se je, no, in dostkrat v zgubo. Ne? Pa je pa mogla država najeti kredite, da je vzdrževala neke firme umetno, pa so potem itak propadle. Ne? Tako da jaz sem prepričan, da rabimo drobno gospodarstvo, ne? Da bi na Kočevskem, ko imamo tukaj lesa, vsaka hiša delala v neki delavnici s nekim strojem, neke izdelke, ko bi lahko šli po celem svetu iz lesa. Ne? Ne pa, da trgovino izvažamo v Avstrijo pa Italijo, tam se pa smejijo pa subvencije dobivajo. Mi pa ne znamo nič drugega narediti kot največ desko. In tukaj jaz trdim, da imamo ogromno rezervo. Ne? Pa seveda vzgledi. Vzgledi vlečejo in če pogledate na televizijo, kdo je Jack za mlade danes, je tisto, se je znašel. Ne? Bil je v pravem času na pravem mestu pravijo. Gantar in podobni. Ne? Če bi nam pa kazali, enega podjetnika, na primer na Gorenjskem stroja poznam tako dosti osebno, ko zjutraj ni dneva, da ne bi v petih vstal, imel svojo ekipo tam, ne vem, 20 delavcev, so po kombih razporejeni in ob pol šestih je štart, kamorkoli v Sloveniji grejo monterati stvari. Red, delavnost in če bi nam kazali take vzglede, potem bi začeli tudi mali ljudje razmišljati. Delati bo treba. Da si bom ustvaril bazen, pa hišo, pa avto, pa ne vem kaj, helikopter, konc koncu, ne? Tako nekak. In če so pozitivni vzgledi, tudi kar se tiče moralnih vrednot, če bodo, ko bodo začeli prihajati ljudje po pozitivni kadrovski selekciji v sprednje, bodo vsem nam kazali, kako je pravilno se obnašati, kako je pravilno spoštovati drug drugega, delati in... Še malo pa smo, pa to tudi lahko tam pogledate, koliko firm naših je propadlo, koliko je bilo zbrisanih gospodarskih družb, 17 tisoč leta 2000 in potem je pač tudi okay, prometna nesreča, ne? Mi se odgovarjamo čim več kazni, da meni se nam vpraša, kje je vzrok, da se ljudje napijajo, da ljudje zgubijo razsodnost, grejo na cesto, ubijo še tri druge, pa se to so vse neki globi vzroki, katere bi treba sistematično odpravljati in potem bi bilo tega vse manj. Ne? Pa norenje, pa vse tako. No. Tako da, jaz rečem, Sloveniji danes, Slovenija zavožen grunt, to sem podozoril tako, da za tole sliko. In potem, kdo je kriv,
trdim, da stara miselnost, stari gospodari, o kateri niso nikoli z vode odločanja spustili svojih rok, treba je ločiti vzroke od posledic. Mediji nam pretežno mečejo naprej posledice, vzroki pa ostanejo nedotaknjeni. Tudi potem ponazorim s tem, ne, če imate piromana, pa bo požigal, vi boste gasili požare, njegove, se pravi posledice, piroman bo pa še naprej požigal. In tukaj imamo zdaj ta problem, da treba piromana onesposobiti, se pravi odstraniti, da bi še to naprej delal, in potem se lahko te posledice odpravijo in novih požarov ne bo. In te ljudje so, jaz mislim, da v 20 letih dokazali, vsi te, ko se pojavljajo v medijih 20 let, da nismo sposobni, ne da Slovenci nismo sposobni, ampak oni niso sposobni te države narediti tako, ko smo si vsi želeli leta 90-91, da bomo na nek način postali druga Švica, je bilo nekaj po zraku. Ne? Jaz sem prepričan, da bi to lahko naredili, če bi prišli v spredi ljudje, ko bi znali drugače delati, imamo jih pa ogromno. In te teze o tem, kako imamo kadro za eno vlado pa pol, nikako ne držijo. Ne? Nam mladi ljudje odhajajo ven, se uveljavljajo zunaj, ogromno, in to je tudi en od elementov genocida. Čim več pametnih ljudi ven, pa čim več preseliti manjka zdravnikov, ne? Pa jih preselimo pol od kjerkoli. In če fajn pogledamo, no, je pač to. In potem kaj narediti. Zakon je pripravljen, zakon odpravi privilegijo socializma, kateri je pravzaprav ta ilustracijska zakonodaja, s katerimi se poravnajo neke stvari, katere nismo v 20 letih naredili, mogli bi narediti pa tako leta 91, ampak se je ta doba zavlekla do danes. Ko pa to naredimo, potem bomo pa zadihali. Ne? In napoved od človeka, ki ga izredno cenim, spoznal sem ga pa leta 98, drugi dan mojega protesta, je prinesel dve knjige, gospod magister Janez Ček. V novi knjigi sta Drugačna politika in Duhovni preporod, jih dobite mogoče v knjižnici, je ta napoved, da ko ljudje spregledamo, skupaj stopimo, in ko bodo te oblastniki to videli, ko bodo videli, da je konč šale, potem bodo ušli. In to je moj cilj, cilj ljudi, ki to delamo, da se na spletni strani gibanja OPS odpiramo oči. In ko bo kritična masa dovolj velika, pa razmere bodo pripeljale, vse bolj bodo videli ljudje, ali pa boste videli, da to, kar je napovedano, to, kar govorimo, se pravzaprav tudi v praksi uresničuje. To, kar je govoril Danovšek prej, da se pravi finančna situacija, ta bo najhitrej pripeljala do tega, da bo začel ljudje gledati, kdo jih je v to pripeljal. Ampak seveda jaz pravim še nekaj drugega, ne, da zaradi vzrokov, to so danes ekonomski vzroki, ko se slabšajo vsak dan, ni možnosti, da bi narod ostal, pa bi se oprl. Ne. Vedno je nek povod tist, ko pripelje do tega, da se to zgodi. Ne. Tako kot je bilo leta 88, ekonomska situacija je bila podobna kot je danes, ampak takrat je bila kriza samo v Jugoslaviji, zdaj je širšega obsega. Ne. Ampak takrat je bil povod, da so šli ljudje na ceste, afera JBTZ, ki so rekli, da bodo mediji, seveda, da bodo Janši in Četvernici sodili v tujem jeziku srbo-hrvaškem. To je pognalo ljudje na ceste. Vzroki so bili pa ekonomski, hiperinflacija, pa vse to, kar se nam je takrat dogajalo. Tako da, zdaj je tudi tle lahko pričakovati, da se zgodi kaj tazga. Nevarno seveda pa je, da povabijo ljudi na ulice z nekim povodom, umetnim spet, ker afera JBTZ je bila umetno inscenirana stvar, no in nevarnost velika je, da bi ta ljudje, se pravi ljudi, kateri zdaj strah prehaja v jezo, ne? To se zdaj že opazi, da ljudje, ko jih je bilo prej strah, je zdaj to prehaja v jezo in ko je pa jeza nakopičena, je pa najlažje zanetiti med ljudske spopade. Se pravi, jih zvabiš na nek način na ulici, naprimer z nekim krvičnim sojenjem Janezom Janši, in
potem dobiš tudi une, kateri so proti tem, ko navijajo za Janeza Janšo, ne? In jih na ulici stepeš. In potem je samo še korak do državljanske vojne. In s tem bi seveda na nek način preusmerili pozornost od svoje krivde na to, da se ljudje pretepajo med sabo. In če pogledate res tako realno, kaj pa drugega se v medijih ves čas počne kot to, da nas skušajo s komerkoli skregati. Kar naprej. Ali levi, ali desni, ali rdeči, ali črni, ali južnjaki, ali oni hočejo džamijo, pa oni ne pustijo. To je vse namenjeno temu, da bi bili čim bolj sprti med sabo. In mi lahko tle naredimo samo to, da se ne pustimo sprovocirati in povemo, da tisko vas, ko se medije, javne medije vabi na ceste, na ulice, je pravzaprav dela to s točno določenim namenom. In takrat, če bomo dosti pametni, bomo to ignorirali in se zavedali, da točno vemo, kdo je problem in ta problem je treba razrešiti. In trdim, da problem je tak, ko smo ga predstavili in nanizali. To je stara miselnost v glavah ljudi, kateri so bili napačno vzgajani in imajo danes vzvode odločene v rokah. Pa pogledajte, kdo je kaj v življenju naredil, če pogledate Pahorja, če pogledate vse te politizere, odkar so na svet prišli. Nič kaj pametnega niso v življenju naredili. Niti svoje hiše, niti ne vem česa. Nič. Ampak je to tako. Že v Zibel, ko jih zgleda, je bilo poroženo, da bodo pač nasledili in so jih naredili skozi propagando, Pahor, Barbika, ne vem kaj, take zelo prefinjene, ne? Kot zdaj, danes včeraj je postal obraz, kaj že, obraz, ne vem česa, gospod Rjavec. Ne? On je zdaj spet neka alternativa, bori se za upokojence, izstopil iz vlade. In to spet pripravlja neko umetno alternativo, katera bo pač isto delala kot do zdaj, ampak ljudje, verjame, da bo ljudje še enkrat nasedili. Že tukaj različnih oblik smo imeli, tukaj baro, ampak ko pogledaš pa fajn odblizu, je pa skratka vedno ena in isti aparat to organizira. Ne? To je to. Če imate kakšno vprašanje še, bi bil vesel. Jaz sem eno vprašanje. Kar? Ja, vprašanje. Se spomnim pač začetka tvojega nastopa, leta 98, naprej sem nekaj spremljal, je prišel do ene točke, kjer si bil diskreditiran tako javno. Ne. Mislim, da se nikoli ni razčistil tist resnico o tem dogodku. Veš, več na čem govorim. Ja, o grabitvi. O grabitvi, ja. Mislim, da imamo vsi to na jeziku in da do zdaj tega ni bilo razjasnjeno. To je najbolj pomembna zadeva, ne? Hudo pomembna. Da se zve, da se radiska otroha samo grabo. Ja, sej, ne vem, kaj bi vam pomenilo, če bi vam povedal zdaj, da sem jaz to naredil sam, da sem insceniral. Ne? Potem bi se mogli vprašati, zakaj pa bi to naredil. Da sem potem zgubil službo, da sem potem ne vem, imel dve izvržbe, ker nisem plačeval kredita, ko mi ni bilo 5 mesecev, ne? In tako naprej. Ne? Morate pa vedeti, ne, da so me oni obtožili. Jaz sem povedal in seveda dejstev, naprimer, zdravniško spričevalo iz kliničnega centra, ne? Če bi ga vam pokazal, ne? Je pisalo tudi noter, da sem imel poškodbe skeleta, se pravi, po glavi, ne? Potem po rokah, po tlele, ne? Spravi, da sem se tudi pretepil sam. Ne? Našli so me zjutraj, bil sem tudi premočen od lastnega urina, ne? Ker sem bil zvezan zadej roke in to sem tudi sam mogel narediti, da sem se zadej sam zvezal, ne? Ker zadej se težko sam zvežeš z električnimi vezicami, unimi plastičnimi. Torej, cel kup dejstev, katere vi nikoli niste zvedli v medijih, ker so bile, seveda, niso bile povedane nikoli. Jaz jih nikoli nisem mogel povedati. Povedal sem v svojem videoposnetku, če ga greste pogledati tam, ne, kaj je v resnici bilo. Je pa proces proti meni trajal 6 let. Zagrošena kazen je bila pa zdajšnjih 1040 evrov. In tožilstvo v 6 letih ni niti enega dokaza, predstavilo, da bi štel na sodišču kot dokaz. Se pravi, dobil sem 2 oprostilni sodbi.
veste, da vsakič, ko nekdo ne vem kaj naredi, reče, dokazati, dejte dokaze, Janša na primer za trgovino z orožjem. Dokaze da nizete. Je pa v parlamentu ne vem koliko fasciklov pod zaupno, ker jih do zdaj še niso odprli. Naprimer, no, tako. No, ampak jaz vam predlagam, da bi se vprašal, ne, da za zagroženo kazen, spravi 1040 evrov je montiran politični proces proti meni trajal 6 let. Stalno, se pravi sistematično, sem se pojavljal na straneh Črne kronike. Naprimer, debel naslov Troha in Lončarič kmalo pred sodniki. Veste, kdo je bil Lončarič, ne? Se spomnite? Švercov je ljudi čez meje. Ne? Pa tako naprej in tako nazaj. In verjemte mi, ne, da če to, kar sem povedal, ne bi bilo, bi me obsodili takole. Pa še zdaj bi me obsodili. Se pravi, po tem, kar so pelali, ne, ker najprej so skušali tako, ne, najprej sem dobil poziv psihiatru, se pravi, štiri vabila psihiatra, ne pridem, da bo napisal izvedensko mnenje. Psihiatr Ziharl, podpredsednik LDS-a, on naj bi pisal meni izvedensko psihiatrično mnenje. No in na podlagi nezakonitih vabil, ker mi jih je pošilo on ne s priporočeno pošto, tam pa točno se ve, kdo lahko obtožen, kam vodi, vabi, so potem na podlagi teh štirih nezakonitih vabil izvršili prisilno privedbo. Ob 5 zjutraj v moji vasici na Kočevskem so me zbudili, tam je cela vasko obletela, marica in so me naložili in so me pelali. Ob 5 zjutraj so me zbudili, ob 9 so me pa uro, tako da so šli tako prehitane. Ampak seveda, to je bilo spet v medijih, Troho peljo psihiatru, je bilo na valu 202. Spet, ne. Na mesto, da bi šel na disciplinsko, sem šel pred parlament, ne. Ker moji nadrejeni so 2 leti kršili pravila službe, ko sem jih pa jaz imel pa disciplinsko. Sem jim razložil, da morajo najprej oni sebi soditi, potem pa jaz na vrsti. Ker če smo pravna država, potem mora vsak odgovarjati, če krši. Ne? No in potem je tam pač sodni proces trajal tok in vmes 2 oprostilni sodbi. Bi bil pa sigurno obsojen, če ne bi imel eno veliko srečo, da je pa ena oseba na sodišču v Ljubljani bila toliko korajžna, ne, da si ni dovolila, se pravi, ni podlegla pritiskom, da bi bil jaz obsojen. Mnogi, zdaj sem spoznal spet 2 primera v Kopru, sta bila pa gladko obsojena na čist fiktivnem obtožnem predlogu. Popolnoma fiktivni obtožni predlog in sta bila obsojena takole. In to je naš sodni sistem, o katerem smo tudi pregovorili. Da če se napačno opišeš, pa če si še malo poreden, da ve, za kaj se gre, pa tudi to se pripravljam javno povejati, hitro fašaš kakšno ovadbo, potem se pa vzame kot relevantna in te pelejo, da se pač ukvarja z njimi, namiz, da bi se naprej ukvarjal za stvarmi, ki so pomembne za, ne vem, za tebe, za družino, za vse to, kar mnogi se ne zavedajo, ne, da Slovenija, država je pravzaprav samo naša širša družina. In kdo je odgovoren v družini ureja stvari? Ja, no, da mi, ne. Tako kot smo doma odgovorni, da vse stvari tečejo, tako je tudi v državi. Ne. In če imamo, ne vem, doma 10 člansko družino, pa en dela probleme, koliko časa ga bo onih 9 pridnih članov gledalo? Ja, dolgo časa ne, ne. In zdaj imamo mi tle problem, zapravo jaz trdim, da 80% je normalnih državljanov, ko bi radi ustvarjali, delali, plačevali normalne davke, ne vem kaj, šli naprej. 20% pa še tle lahko precej strano zajmo, ker eni so zgolj z njimi zato, ker imajo tega koristi. Tistih ključnih je pa tam do 12%, ko pa delajo tukaj, bi rekli, mladi štalo. Ne. In zdaj, če smo jih definirali, ne, po tem kriteriju, trdim pa, da je ta prav, potem je enostavno treba reči, zdaj pa dost, stran za 10 do 15 let, koliko so ljudje druge države, se boste naučili, kako funkcionira, se pravi, država v resnici more. Nekateri bodo tudi za rešetk gledali, kako uspeva Slovenija, ne, ker morajo odgovarjati za svoje dejanja. Potem bo pa v redu, ne. Pa seveda na vsa mesta ključna postavljati ljudi po kriterijih.
izobrazba, sposobnosti, kaj je v življenju naredil, etika, morala, vidite, to se da vse oceniti. Korporacije, uspešne firme, veste, da imajo način kadrovanja, ko se nikoli ne uštejejo. Ampak skadrujejo tako, da res pride na neko pozicijo, ne vem, šefa prodaje, človek, ko vlada situacijo. Kaj ima drugega država mora biti? Nam se pa dogaja, da nekdo je tankal bencin na pumpi, potem so ga pa skadrovali, zdaj pa zakone bere v našem imenu in potrjuje ali pa ni za nek zakon. Jaz trdim, da ta človek vsa čas za njegovo delo pa njegov poklic, ampak trdim, da je sigurno premalo sposoben, da bi lahko zastopil moja stališča v parlamentu. In čim več imajo takih ljudi v parlamentu, tem lažejo spravijo čez, kar hočejo. Zakone pripravljajo pa oni zunanji pravniki, senica in podobni ljudje v ozadju. Ne? In potem, ko s parlament, tam je ključno, oni pa po nalogu stisnejo gumb, kateri je ta prav po mnenju šefov strank ali pa lobijev, klanov, da gre potem skozi, na primer, nalepke, smo jih lepili na avtomobilska stekla, dolgočasno. Pa je bilo to zapakirano v novi zakon o varnosti v cestnem prometu. Dva člena sta v zakon na nalepke. Noben ni bil proti od poslancev, niti pozicijskih, niti opozicijskih, takrat, ko se je ta zakon sprejel. To pomeni, da noben ni zakona prebral in noben ni, se pravi, razumel, kaj te nalepke pomenijo. Mi smo pa pol plačevali dodaten davk, ob cestnini smo mogli še nalepko kupiti, ko je bilo takrat $2000 ali dva pol. Pa na vetrobransko steklo, popolnoma brez zvezd. Firma Miraž v Novem mestu je obogatela, no potem je prišel Janša tu v kino, da je nametal peska v oči ljudem, ne, smo ukinili nalepke, no zdaj bodo pa on še odškodnino, ker so prečasno prekinili pogodbo. Noben se pa ne vpraša, kdo je to speljal skozi parlament, kdo je to potaknil in da bi mogel nekdo odgovarjati in ljudem ta denar vrniti. Ne, tega pa ni. Pa cel kup je takih stvari, ne, in ko poznaš, kako stvari funkcionirajo, potem, vedite, meni je že malo hudono, da ne moramo razumeti, zakaj pravzaprav gre, kje so vzroki in zakaj je vseh teh posledic in kaj narediti. Ampak sem pa optimist, 100%, ker spletno stran, ko imamo, pa se nam med tem časom tudi podrli, vsak tisk, ko je vsaj pol funkcionalno pismen, ko gre čez vse te zapise, pa tudi lahko selektivno. Ko razumete, kar je napisal magister Janez Ček, vzroki in posledice je gor tema, da začnemo ločevati, pa je tam znanstvena razlaga, da znamo ločiti vzrok od posledice. Ne? In potem, ko to razumemo, potem lahko že počasi apliciramo na to, kdo nas vodi že vsa ta leta, na kakšen način, kdo so te ljudje. Imate spet analizo tam, udba.net, pa pogledate, kje je bil pred letom 90, pa kje je danes. Kdo se pojavlja v medijih, kdo razlaga, kdo interpretira, ne vem, politična dogajanja, pa vidite Miheljaka, pa vidite tega, pa vidite unga, pa greste pogledati, pa spet stvari štimajo. Vse pravzaprav štima, vse pravzaprav zelo enostavno. In zdaj, ne, to, kar je jasno, je pač jasno to, da treba narediti korak, ko so ga nabijali že druge dežele. Zakaj so ga pa nabijali? Zato, ko so oni neki ne vem kaj, ne. In to je prvi korak in seveda, kaj se še skuša zdaj, ne. Tam so eni Bilderbergi, itak ne moramo nič narediti, ker oni cel svet vodijo. To je spet ena stvar za ljudi, lejte, vse brez veze se truditi, ko itak oni vse vodijo, nimamo kaj narediti. Stvar se začne pa pri sebi. In kratica OPS, osveščenih prebivalcev Slovenije, pomeni kaj? Očistimo in prenovimo sebe. To je tudi v tem smislu, da začnemo s kritično distanco gledati, kaj nam govorijo te politiki. Zakaj se stalno dogaja, ne vem, krek med njimi. Ker tu je spet en vzgled in pol so tudi vsi med sosedi skregani. Ja, vsi vsak dan to gledamo. In pol je že jasno, da je tudi soseda na kuraš kar brez veze. Vse Janša tudi unga na kuru brez veze. In to so spet vzgledi, ko vlečejo. Če bi pa zgore iskali, ne vem, če bi bila konstruktivna debata, če bi se pogovarjali o resničnih problemih, pa jih reševali, iskali rešitve, bi tako deloval tudi mali človek. Ne bi do tega kreganja nasploh, ker to je zdaj nacionalni šport rato, da se kregamo. Ne? In oni to namerno počnejo, ker oni poznajo mentalitet, se pravi,
kako se množice obnašajo. Potem od razmišljanja malega človeka, se vsi kradejo. Pa se to oni hočejo doseči, bili mi vsi kradljivci. Ker bolj jim ne moreš nič očitati, če tudi ti kar naprej nekaj mahiniraš. Vse te silijo, da ne plačuješ davkov, da skušaš eskivirati in tako naprej. Ker, in to so barbarski vzorci. No in najhujše pa to, ne? Če boste pogledali na tole analizo Udbe, ne? Je pa res hudo, ne? Ker bolj ugotoviš, da mnogi, ko imajo vzvode odločene v rokah, niso Slovenci, ali so bili pa indoktrinirani v tujih šolah. To je pa tudi eno hudo spoznanje, katerega je pač treba spoznati. Ne? In še moja razlaga do vseh, ki so prišli v Slovenijo, da ne bo kakšno napačno razmišljanje, da ima kdorkoli proti komu, ko ni Slovenc, pa je prišel to državo. Jaz bom svoj primer povedal, lejte, ko grem čez mejo, ko grem na Hrvaško, naprimer, se trudim govoriti hrvaško. Se trudim spoštovati tiste njihove navade, se prilagajati, ne vem, pogledati njihovo kulturo in sem to pričakujem od cacka, ko pride v Slovenijo. Se mi zdi pa zelo nekulturno, da človek, ki je dugo tukaj topo dom, ker je mogel pobegati, ne vem odkje, zaradi vojne, zaradi ekonomskih razlogov, da se potem pa preriva v spredje in želi večinskemu narodu vladati. To se mi pa ne zdi pravilno. Pa kakorkoli to vzamete, obrnete, jaz bom to vedno javno povedal. Ker jaz, kot Slovenc, ne morem in se ne bi nikoli dovolilo prideti, ne vem, naprimer v Nemčijo, tam mi omogočijo, da sem državljan, dobim delo in potem bi se prerival in bi hotel vladati Nemce. Ne bi, niti na kraj pameti mi ne bi prišlo. Ker bi bil že tukaj zadovoljen s tem, da sem tam dobil to po dom, ker sem imel doma slabega, da bi bil že s tem čist dovolj zadovoljen in bi bil samo, rečem, res hvala Nemci, lepo, da ste me sprejeli in bom čist v skladu s tem, kar vi pričakujete, se prilagodil in bom tako delal. Pri nas se pa dogaja marsikaj v tem pogledu, če pogledate. Ne? In potem predstavijo nekoga, ko je pri nas, ne vem, 30 let, zelo slabo govori slovensko, najbrž ni ene slovenske knjige prebral in ga daje na kandidatno listo, da in ga potem tudi 20% ljudi zvoli. In to je velika demokracija v Sloveniji, jo predstavljajo v svetu. Ne? Zdaj, po nekem naključju je človek še temnopol, no? Da se povedal, za koga govorim. Ne? Zelo čudno bi bilo, da pridem jaz v Gano, pa da govorim njihovega jezika, pa grem se prerint, pa bi hotel vladati tam neki njihovi skupnosti. Meni se to ne zdi kulturno. In se mi ne zdi to v redu. Če se vam zdi, ne vem, pomenijo, ampak meni se ne zdi. In jaz pravim, da vsak je dobrodošel v mojem stanovanju, bo postrežen, fajn se bo imela, dokler ne bo skušal mojih navad, mojega pohištva premika po mojem stanovanju. Mi dva ne moramo biti v mojem stanovanju enakopravno, žal. Ne moramo biti. Zato, ker je to moje stanovanje, ker sem jaz določil pravila igre in je to tudi tako. In ko bomo to razumeli, jaz mislim, da sem pa seveda pristaš tega, da bi vse dežele se lepo uredile, da ne bi rabo noben nikamor emigrirati, bi bili sem te tokovi, trgovski, gor, dol in tako naprej. No. Tako da, še malo okoli tega, da ne bi kdo v kakšnem nacionalizmu, ker pol te hitro etiketirajo kot ne. Je pa še eno vprašanje za vse, ne. Če se spomnite, nekateri Jugoslavije so bili spodbujeni, domoljubju, Jugoslavija, Tito, partija, ne vem kaj vse, smo dobili pa svojo državo, Slovenijo, je pa kar naenkrat, ko reče, še imam pa rad to svojo domovino, jaz sem pa ponosen Slovenc, je pa to že, čak malo, kaj pa to, ti si pa že malo ekstremista, ti si pa ne vem kaj, ne? A je to kaj slabega, da imaš rad svojo domovino, se to je enako, kot bi imel rad svojo mamo, ne? Se domovina, pa ja nekaj tacega, kot to, ne? In normalno odgovornost, če tako razmišljaš, je pa ta, ne? Da jo tako uredimo, da bomo zadovoljni, da vsi tisti, ko so tudi prišli zraven, ko so prišli v to domovino, našo, oziroma v Slovenijo, da bodo lahko tudi oni fajn živeli, bomo skupaj ustvarjali, se med sabo spoštovali in šli naprej in iz tega ven. In sigurno, lejte, jaz sem res 100% optimist, da smo to sposobni narediti, preiti te probleme, ko jih imamo, seveda z zavedanjem, z osveščanjem tega, da se ne pustimo voditi nikomur, pa res nikomur,
pravi, razmišljati svojo glavo in reči, lej, to se mi pa ne zdi prav. Ampak seveda je pa tudi treba se naučiti, če nismo bili doma vzgojeni, kaj je prav, pa kaj ni. Jaz trdim, da mi oče in mati sta mi dala, lej, to ni prav. Ne? Ne vem, že vam povem primer, ko je moj brat v šoli, so mu ukradli rukavice. Ne? Z tega se spomnim, pa sem bil tak majhen froc. In je moj brat drugemu ukradil rukavice, pa jih je prinesel domov, kaj je oče naredil. Imel je veliko srečo, pa smo bili 15 km oddaljeni od šole, da ni tist trenutek peš mogel nesti rukavice nazaj. Drug dan jih je nesel nazaj in to tako je. Ne moš, ne? On je men, jaz pa nemo. In pri takih malih stvarih se začne. In te se začnejo krhati moralne vrednote in potem je lahko ta kraja in vse to, kar se nam dogaja. Ne? Tako in seveda varuh je reda in pravna država je pa tista, ko bi morala vsakogar, ko stegne prste čez rob, podati po prsti. In potem bi mi vsi rekli, lej se ne splača, ker ni, noben ne bo ušel. Ne? Jaz tam tudi nekaj drugega, ne? Da itak noben ne pobegne. Ker ti, če delaš nemoralne stvari, v življenju se vse poravna in se ne splača. Ker slej, ko prej boš nasrkal ti in ne boš mogel plačati s tistim ukradenim denarjem, ne vem, zdravja, ko ga boš na primer zgubil, ker bo prišla kazen, ne? Ali pa kazen do otroka, ali pa ne vem kaj. Vedno to se tako izravna. Dobro, z dobrim, slabo, slabim in na koncu je črta ravno. Ne? Tako da vsi tisti, ko mislijo, da so šli preko zakona, pa so kot prinesli državo, pa državljane, pa ne vem kaj, vse pride. Ne? Ampak dela se pa seveda škoda, ko ne bi rabljene. Jaz trdim, da Slovenci in tukaj bi lahko živeli resnično, tako kot je rekel prej Drnovšek, z 10% davki. Veliko bi lahko ustvarjali tudi presežne vrednosti, da se fajn imeli. Ampak na nas pa je, na vsakem posamezniku, da po svojih močeh to naredimo. In zdaj mi spodbujamo k temu pač, da ker smo prilično delamo prave stvari, da vsak tisko vsaj malo razume, da vsaj linka spletno stran in danes je bilo kar zanimivo, tam 50, 60 naenkrat, to je kar so taki dobri rezultati. Ne padamo pa več pod 100 na dan, kar pomeni, da ljudje berejo, razmišljajo in če jih pride 1000 gor, pa se jih 100 ustavi, pa od tega jih 50 začne brati, pa od tega 3 razumejo, 1 pa začne delovati, je to velika zmaga. In tako računamo, da se bo ta kritična masa nabrala, ker hočemo pravzaprav samo dobro. In lejte, jaz imam zadej 3 otroke in mi je hudo pomembno, v kakšni državi bomo živeli jutri. Ker sem pripričan, da bomo ženo pravilno vzgojila, in da bodo potem lahko šli po družbeni lestvici na podlagi ne tega, ker nekoga nekje poznamo, ampak ne tega, kar znajo, kar zmorejo in tako je pravilno. In take pogoje pač je na nas dost varno. Noben tega ne bo naredil namest nas. Nobena Evropa, noben, ne vem kdo, ampak samo mi sami, če se zavedamo, da smo odgovorni v tej veliki, v večji družini, širši družini, postaviti stvari na svoje mesto. Jaz verjamem, da to znamo narediti.